Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice. Vemo vsi, da je za obstoj dobre veze, da je potrebna ena stvar, imenuje se kompromis, oziroma bolje rečeno v množini kompromisi, da nekdo oziroma da en partner stopi na pol poti in da se mu drugi partner pridruži na tej polovici poti in tako seveda sklepanjem kompromisov zagotavljata drug drugemu lepo in uspešno življenje v dvoje. No, kako pa to nekako deluje v praksi, pa sem se odločil preveriti pri enem prav posebnem paru, obiskal sem Natašo in Jureta. Lepo zdrav, dober dan. Ja, dober dan. Jure Ferk, F.R.K. Ja, no, kaj si James Bond ti? No, predstavil sem se, zači si ga že ti klicala, da to rešujemo javno, te sem pa čas povejo, kdo sem. Ne, ni neke stvari. Jaz ni šel nasproti, ona pa meni ne, tak je skos. To je ženska moški, tak. No, dajte povedati konkretno. Ja, kaj, daj, imela je sindikalno zabavo, to pa tak veš, ne, prvo one reče, ne, glej. To tak mi je tečno, id sem pa tja, te se cel dan rihta, ful ti je tečno, vidim vse ono od spodnega perila, tako boljše ne hojiš kopalnico, ker si tak že jezen, pa bi jo nareši zakleno zraven dan k radiatoru. Pol pa prvo, če tak nemo dugo tomu beni, dveh, ono, te 100 do 4 zareče, reči, glej, prijem jaz po tebe. Ne, ni treba, ko ženska reče ne, je seveda treba, ne, ono sem pa tja, pa tudi po drugi strani, veš kaj, ob 4 malo fajhna, glej, to samo molijo, to se bilo, ki lahko nasloni, veš kaj ti hoče, ne, če sem šel po njo, pa ni fajn zdaj bedet, pa mislit, pa ob 4 hitro, no, jaz sem šel po njo, jaz sem to naredil, me ni bilo težko, mi jaz sma partnera, mi jaz sma par, in to jaz nisem zdaj za to nekaj pričakoval, jaz sem pač to naredil. Kaj nisi pričakoval, zdaj že govoriš tako tem, lahko pa jaz povem, kaj se je pol dogajalo, drugi dan. Ja, to več ni pomembno, jaz sem pač povedal, kaj je bilo. Seveda je pomembno, naj bo te cela zgodba, ne? Sosed Bojan, električar je bil pri nama. To tak že avtomatsko pomeni, da se vse spije, celi šnops, kaj ga imamo doma. No in smo pili, tudi jaz malo sodelovala, samo čujte, jaz sem že od prejšnjega večera bila malo načeta, tak da sem hitro šla spat. Na kar je bila ura, mislim, da krok pol dve. To je že prvo narobe. Jaz sem bedel do 4, ona pa šla v pol enih spat. To, ker ni nobene žrtve, ne, naredi. Mislim, pa me je pustila z bočem samega, to tudi, ne. Ja, nekaj me nista pogrešala, objemala sta se pa si svoje prepevala. To ti misliš, mene pa je vnotri bolelo. Ma nehaj se napravljat. No in potem? Je okrog pol dveh prišel, prilomasto gor v spalnico. Da rečem, totalno pijan bo malo rekla. Začel me za noge dol vlačit spocne, jaz sem se zbudila, gledam, se rekla, kaj narobe s tabo. Pa me je začel gnjavit, pridi z mano se kopat. Kom kopat? Jabano sem nalil se dr, pa mehurčke naredil, pa romantično vzdušje, se rekla, če si totalno pijan, pa ura je dve, pa zmatrana sem, pusti me pri miru. No, kak ne zna ženska presoditi, jaz sem res dar vinjen, bom rekel, dobro, vozo bi še lahko, pa tudi kam šel, samo zdaj nem se jaz maščeval, ampak jaz sem šel pa banjo pripravo. Mislim, imel sem v mislih, da moram še nekaj narediti, takega romantičnega zavezo, ampak sva ne, to tak ženske sprejme. Spala sem, ura bila dve, ti si pa kome hodo, kaj tu romantičnega? Skratka, da skrajšam, ene pol ure me gnjavo, te si rekla, okej, sem šla v kopalnico, tak me je bilo strah, da ne bi še bojč zraven bil. Sem se te slekla pa spravila not bano, te je tak, ko mali otrok je bil, juhu, glej kak je romantično, glej kak je mehurčke, mama, jaz sem pač imela malo bolj dolgo faco, vseeno sem bila utrujena, ne, pa še zeblo me, poleg vsega, in kar naenkrat, ko da bi iz A na B preklopo, brez veze, kako faco dugo imaš, idi vun, idi spat, jaz te take nem gledal. Ja, vse tak je, pol pa to vidiš, vse ti vse pa kvari, ti neki romantik, ti ono, vse res boljše, smo se z bojčem šla kopat, častno vesela. Pa se glej, mislim, človek tak veš, koliko je jezen, reče, glej, koliko bi jih bilo veselih, samo tam v ulici. Pa ne ob dveh zjutraj! Tudi ob dveh z maskami bi prišle. No, skratka, se to bote nekak rešli, ne? Ja, bolana sem bila drugi dan. Ja, samo od sindikalne zabave, ne od kopanja. Bog ve, kakaj si tam hodila. Hvala Bogu, čez pol leta smo kopalnico prenovili, tuž kabino imamo samo. No, hvala lepa, dragi dami in gospodje, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.